Dobar dan, dobro večer, spoštovani. Res je danes za me vse v znamenju številke 3. Tretjič vas danes nagovarjam. Pozdravljam vas na sedežu Društva slovenskih književnih prevajalcev. Zelo smo veseli, da smo se dali v Španjolijo pri tem kongresu s slavističnim društvom. Tako imamo pri nas, najprej ste že tu bili in veste, skratka, dobrodošli. Nikam se in podajam besedo predsednici društva, predsednici Andreji Žele. Še enkrat. Tudi v mojem imenu vsi pozdravljeni, torej zahvaljujem se kolegici, da jo vsaj še enkrat imenjujem. Torej, svoji kolegici, profesor dr. Đurđi Stasoglavec, ki je obenem tudi predsednica Društva slovenskih književnih prevajalcev. Vam pa vsem seveda lep dober večer, spoštovani prisotni, spoštovani kolegi še enkrat in na koncu seveda spoštovani nagrajenci. Rekla bi samo tole, če ti stanovski kolegi dajo priznanje, pomeni to zelo veliko. Pomeni, da si tako rekoč neke vrste strokovnjak nad strokovnjaki. In dejansko to resnično ni kar tako in vam iz srca čestitam in upam, da vam bo ta dogodek ostal res kot svojevrstno priznanje. Ker kot rečeno, si strokovnjak med strokovnjaki, ampak tudi neke vrste strokovnjak nad strokovnjaki, kar je v zloženki oziroma sestavljenki nad strokovnjaki. Tako da še enkrat iskrene čestitke, zdaj pa dovolite, da povabim prvo svojo kolegico, tudi odelčno, torej izredno profesorico Jerco Vogel, da prebere obrazložitev za našo spoštovano, drago kolegico, tudi odelčno seveda kolegico, ki bo danes častna članica, dolgoletno oziroma kar štiriletno, če sem točno, predsednico tudi Slavističnega društva Slovenije, to je redno profesorico Božo Krakar Vogel. Obrazložitev za njo prevere pač torej naša odelčna kolegica. Prosim. Hvala. Lepo vas pozdravljam. Naj za začetek rečem, da imam dva privilegija. Prvi je ta, da sem na vrsti prva in da seveda še nimate dovolj govorov. Drugi pa je ta, da berem utemeljitev za človeka, ki ga sama zelo ceni. Redna profesorica doktorica Boža Krakar Vogel je že 40 letja osrednja osebnost slovenistične didaktike in dejavna sooblikovalka mednarodnega literarno-didaktičnega prostora. Ves ta čas pušča globoko sled v širši slovenistični stroki, z angažiranim strokovnim in javnim delovanjem pa vidno zaznamuje tudi celotno slovensko družbo. Z akademskega vidika je profesor dr. Boža Krakar Vogel predvsem utemeljiteljica slovenske didaktike književnosti kot suverene znanstvene discipline in še danes njena gonilna sila. Razvoja svojega strokovnega področja, ki je bilo dotlej pogosto odrinjeno ob rob in nemalokrat gledano nekoliko zviška, se je lotila sistematično in temeljito. Na teoretični ravni je strukturirala in definirala kompleks temeljnih vprašanj, pojmov in poimenovanj, česar se je lotila izrazito multidisciplinarno in se pri tem dosledno izogibala enostranskim ekskluzivizmom. Znanstveno prepričljivostjo, delovno vnemo in tudi zapisanostjo optimizmu, strpnosti in visokim etičnim načelom je kljub vsem težavam uveljavila didaktiko književnosti kot resno akademsko disciplino. Svoja spoznanja je predstavljala in z njimi mehčala akademski svet skozi vrsto člankov, vse do temeljnega dela, poglavje iz didaktike književnosti 2003, ki mu je do danes sledilo še nekaj prelomnih del. Naj omenimo le od spisa do eseja iz 2006 in za zdaj zadnje obsežnejše delo, sistemska didaktika književnosti v teoriji in praksi,
iz leta 2013, kjer recepcijski pristop k pouku književnosti nadgradi z opazovanjem besedila v literarnem in širšem družbeno-kulturnem in duhovno-zgodovinskem razvojnem kontekstu. Boža Krakar Vogel je enako močno kot akademski in znanstveni prostor sooblikovala pedagoško prakso na vseh ravneh in vseh segmentih. Najprej seveda z metodo šolske interpretacije, ki se je v zadnjih desetletjih uveljavila kot osrednja metoda dela s književnim besedilom v slovenskih šolah. Kot soavtorica je sodelovala pri oblikovanju učnih načrtov, zasnovala je številne učbenike in opravila ključno delo pri snovanju eksterne mature iz slovenščine. A vse je tako pomemben kot skrb za posodabljanje temeljnih učnih dokumentov in knjig, se je ves čas zdel neposreden stik z učitelji na seminarjih in delavnicah, ki jih skoraj da ni mogoče prešteti. Predstavljala jim je svoje poglede in sprejemala njihove odzive, predvsem pa jim je vedno znova vlivala zavest, da so oni tisti, ki lahko učencem pokažejo pot do tega, zaradi česar je književnost sploh pomembno poučevati. Delo Bože Krakar Vogel doslej seveda ni ostalo spregledano. Že leta 2003 je Slovensko društvo za visokošolsko didaktiko podelilo Sokratovo priznanje Sova. Leta 2006 je priznanje za najvišje dosežke v znanstvenem delu, vzgoji in izobraževanju podelila Republika Slovenija. Nekaj let za državo je svojo veliko nagrado doktorici Boži Krakar Vogel podelila še njena matična ustanova, Filozofska fakulteta Univerze v Ljubljani. Vendar Boža Krakar Vogel svoje ustvarjalne energije ni vlagala le vse te segmente. Bila je in je še tudi ena izmed tistih slovenistov, ki so razumeli svojo znanstveno odličnost in strokovno izjemnost, kot veliko zavezanost slovenskemu jeziku in književnosti, svojim kolegom in družbi, v kateri živijo. Zato ni nikdar odklonila sodelovanja v javnih razpravah, ki se jim je večina raje izognila, pri čemer se je morala nemalokrat v imenu celotne stroke soočiti s pouku slovenščine ali kar slovenščini nenaklonjenimi sogovorci. Razprav se je lotevala soodgovornostjo, a hkrati spoštovanjem do drugačnih stališč, ki jih je skušala upoštevati. Če se z njimi ni strinjala, pa je njihove zagovornike vedno prepričevala z argumenti znanja, ne z argumenti avtoritete in moči. Prav zaradi zavezanosti stroki in kolegom je sodelovala v številnih slovenskih in mednarodnih združenjih, predsedovala mednarodnim simpozijem ter prevzela mnoge druge odgovorne naloge. Ena takih je zagotovo tudi predsedovanje Slavističnemu društvu Slovenije, ki ga je v letih od 2010 do 2014 uspešno vodila skozi turbulentno obdobje gospodarske negotovosti in krize moralnih vrednot. Ni se vdala splošnemu malodušju, temveč je sebi in nam pogumno zastavila vprašanje, kako vidimo poslanstvo svojega društva. Sama ni ostala le pri vprašanju, ampak je začela kot vodja sekcije za didaktiko, ki jo je prevzela po izteku predsedniškega mandata, nanj intenzivno iskati odgovore. Znanstveno raziskovalno, pedagoško in širše družbeno delovanje Bože Krakar Vogel več kot utemeljuje častno članstvo Slavističnega društva Slovenije. Če bom še jaz prispevala k redundanci današnjih govorov, pa par besed spregovorila.
Malce sem si začrtala, ne vem, ali bo šlo v okviru tega, ali malo čez, ali mimo, ali kako. V glavnem, jaz sem zares vesela tega priznanja. Bolj kot kakšnega takega, ki mi bi ga podelil pahor. Čeprav bi bilo tisto verjetno bolj neščeče, pa več bi bilo medijske pozornosti, pa po televiziji bi bila, ampak kaj, ko se pahor nič ne spozna na to, kar jaz delam. Glavnem, Boža, bet klic, sva isti letnik. Zato mislim, da je najtežje biti prerok v svoji domovini in tako priznanje, ki ga podeljuje najbolj poznavalska, hkrati pa tudi kritična srednja, prav gotovo ima največjo težo. In zame zagotovo je tako in ga zato zelo cenim. Tako je, res je, da so pa priznanja neke božajoče epizode. Tisto, kar do njih pripelje, pa je, bi rekla, desetletja in leta trajajoče delo. In temu nekako ostajam zavezana. Jaz vem, da moja karijera prihaja v tretje življenjsko obdobje, tako kot tudi jaz. Nimam pa je še čisto za zaključeno. Z te perspektive jo vidim z nekaterimi poudarki, ki so bili ves čas zame zelo važni. Zdaj bi jim pa rada posvetila, bi rekla, še nekaj energij, ko se mi ni treba več odgovorno ukvarjati z vsem balastom, s katerim sem se poprej pač morala. Prvo tako področje je izobraževanje učiteljev, tako imenovani teacher's training. To razumem kot zelo... kot zelo pomembno področje in sicer zlasti v neposrednem, živem, govorjenem dialogu z učiteljem. Mislim, da je najbolj učinkovito se soočati na delavnicah, na seminarjih, na javnih strokovnih prireditvah in da tisto, kar napišeš in raziščeš, bodi si članki, knjige in tako naprej, sede lahko bolj poglobljeno, šele na to živo izkušnjo. Tisto je potem sekundarni vir za, recimo, neko spreminjanje, bi rekla, svojih pogledov na določeno temo. Torej, mislim, da bi zelo, zelo rada še delovala tako, da bi čim več prihajala v neposreden stik z učitelji, bodi si na hospitacijah in nastopih, bodi si pri delu študenti, bodi si v kakšni obliki seminarjev, že imam neko idejo, kako naj bi ti izgledali, ker ljudje pač ne prihajajo radi na seminarje, bi pa jaz prišla k njim, če počem. Torej, to je prvo področje, ki se mi zdi nekako, kjer vidim še kakšno možnost. Drugo seveda je seveda zunaj moje ožje stroke. Nekakšno bi rekla, nekakšen civilno-družbeni aktivizem, nekakšno zauzemanje proti razvrednotenju pomena slovenščine v naši družbi. To se zdaj zelo intenzivno dogaja na različnih področjih. V visokem šolstvu, o tem smo danes dosti slišali. Dogaja se tudi na nižjih ravneh šolske vertikale, prav zelo zavzeto. Dogaja se tudi na drugih področjih družbenega dela in tu menim, da je potrebna neka angažma, neka skrb, ne pa mlačnost in malobrižnost, češ tako pač ta globalna družba deluje in obstaja. Vidim tudi, da je za eno in za drugo področje slavistično društvo prav idealen prostor. Torej, da se oboje daje realizirati prav tukaj. Zato jaz samo upam, da slavistično društvo ne bo usahnilo. Bodi si zaradi pomankanja članstva ali pomankanja denarja. Ampak da bo našlo nek modus vivendi za nek prodor in za neko brat krivulje na vzgor. Želim povedati. Hvala vsem.
tega področja, ker je bilo človek potisnjen neko stalno angažiranost. Ne? In dejansko te sili tudi sama družba in okolje in pa seveda tudi položaj slovenščine v tem mejnem področju, da si nekako aktiven, če čutiš neko stanovsko pripadnost seveda. Torej, naša druga nagrajenka je kolegica Jasna Čebron, prihaja iz Kopra, sicer Primorka, in njeno obrazložitev bo tudi naša kolegica torej, prebrala in tudi njena kolegica se razume iz istega konca, Nada Ljubička, ki je zavljala. Tako jaz bi za uvod. Uvod bo neformalen, potem bom pa tisti del, ki je bolj formalen, prebrala. Torej, za uvod jaz se najprej resnično iskreno zahvaljujem vsem kolegom torej iz slavističnega društva Koper, ki so, ali kolegicam, kolegom, ki ste prišli, torej ne da bi se mi sploh zmenili, da pridemo. In jaz to priznanje torej naše članice Jasne Čebron razumem tudi kot dejansko priznanje slavističnemu društvu Koper. In moram reči, da se ob tej priložnosti resnično počutim počaščena kot pač predsednica slavističnega društva Koper. Obenem pa se počutim še posebej počaščena, da me je, ne vem, usoda že drugič, ne vem katerič, pravzaprav povezala z Jasno Čebron. In sicer jaz se je spomnim kot svoje profesorice slovenščine, pravzaprav najprej profesorice italijanščine v prvem letniku, potem pa profesorice slovenščine od drugega do četrtega in to je bilo zame kar resnično usodno v tem smislu, ker je bila mentorica, torej moja mentorica pri Cankarjevem tekmovanju, ki smo ga danes omenjali. Takrat je bilo torej še v rokah slavističnega društva in pod njenim mentorstvom sem takrat dosegla drugo mesto v državi in potem dobila Zoisovo štipendijo, ki mi je dejansko, bi se kar reklo, omogočila študij, drugače ne vem, kako bi šlo. Tako da, potem pa so leta minevala in tako naprej in sem se znova pravzaprav v neki drugi vlogi srečali. Jaz sem jo potem spoznala tudi bolj osebno. In kot sem bila takrat, recimo kot njena dijakinja, dobesedno očarana, ker ona je kar pripovedovala, ta njen dar pripovedovanja je, ne vem, odkot, tak neizčrpen, bom rekla. In nas je dobesedno začarala, še posebej tudi, ko je govorila o filmih. To je bilo tako živo, kot tisti, kot če bi film sam gledali, a ne? Tako da, in tudi njena predavanja, še posebej iz književnosti, so bila zame, za nas vse pravzaprav posebno doživetje, tako da je bil ta vtis izjemno tak močan. To, kar zadeva ta del. Sedaj pa to pomeni vsa tisti del, ki je povezan z življenjem oziroma s tem strokovnim delom in z drugim in ta neizbrisni pečat, ki ga ima, torej, ki ga je pustila Jasna Čebron zlasti na obalnem področju, ki je potem seveda zaznamoval tudi slovensko. Torej, Jasna Čebron je diplomirana slovenistka in italijanistka iz Kopra, torej dolgoletna profesorica slovenščine na gimnaziji Koper, posvečala se je sodobni liriki, filmski vzgoji, pesništvu za otroke in slovenski istrski književnosti. V obdobju od leta 1995 do leta 2001 je bila predsednica slavističnega društva Koper, od leta 1993 vodi literarne večere v koprski knjigarni Libris, od leta 2011 pa v foajeju gledališča Koper mesečne pogovore in sicer o branju z istrskimi, tržaškimi in osrednjeslovenskimi književniki. Z analitičnimi prispevki o literaturi redno nastopa na primorskih slovenističnih dnevih, souredila je zbornik Cesarsko kraljevo moško učiteljišče v Kopru, zbirko esejev Vlada Šava Vrelec in dvojezično zgibanko Koper v pogledu Fulvija Tomice. Je avtorica spremne besede italijanskega prevoda Šaurink Marjana Tomšiča, pesniške zbirke Od kapca do morja Alferije Bržan
in zbirke pesmi Marije Grbec Blesti se kristali. Objavila je več člankov, za istrsko enciklopedijo je napisala več gesel o istrskih slovenskih avtorjih in o slovenski književnosti. Ob dolgoletnem uspešnem pedagoškem delu je svoje pretanjeno poznavanje slovenske in tuje književnosti vtkala v številne literarne večere, predstavitve in širše projekte, ter tako bistveno pripomogla k poznavanju, razumevanju in sprejemanju sodobne literature v prostoru slovenske Istre in na Tržaške. V nenehni skrbi za razvijanje bralne kulture je širši publiki elegantno in učinkovito približala številne slovenske besedne ustvarjalce in njihova temeljna dela, posebno skrb posveča pretoku, stikom in prepletanjem med književnostmi v večkulturnem prostoru Istre. Posebej se je posvetila recepciji opusov istrskih avtorjev, kot avtorica literarnega itinerarija o Kopru, pa je urbani kulturi mesta postavila svojevrsten spomenik. Ko je gostila uveljavljena pesniška in pisateljska imena, je vzpostavila kontinuirano in kakovostno kulturno progo, ki je brez njene ljubezni do pisane besede in svetovljanskega navdiha ta konec Slovenije ne bi premogel. Ob tej priložnosti se izredno lepo zahvaljujem tudi Ireni Urbič iz kulturnega kluba, ki ima danes drugo pomembno, torej tudi kulturno obarvano obveznost v Kopru, ki vas tudi prav tako lepo pozdravlja in je sodelovala pri torej, pisanju te utemeljitve. Mi smo se držali tistega predpisanega števila znakov, drugače bi imeli povedati še veliko več. Spoznali. Moje delo, ki pravzaprav ne sodi po kriterijih za tako visoko priznanje. Jaz predvsem govorim, da mi je dar, danes sem že razlagala to genetsko, pa se bo že izkazalo, ali pa sem tako bila vzgojena v 5 letih na slavistiki, tako smo rekli, da sem prišla kot domačinka na koprsko gimnazijo, sveže diplomirana, s takim nabojem čustvene, kaj bi rekla, zaznamovanosti, da moram naseliti ta prostor. Prostor, ki mu pravimo mi slovenska Istra, Ljubljani rečete obale. 40 let sem učila na tej šoli, in to je pravzaprav tisto, kar se mi zdi, na kar sem ponosna. Hvala Nadi za lepe spomine. Učila sem z velikim veseljem. In tudi priznam, da sem tudi dobila zelo lepe odzive. Ne bom rekla, da sem zelo natančno vzgajala, niti ne v jezikovni normativnosti, ampak navduševala sem za branje in tudi za sebe, da so brali. In kako ne rečem, še danes, ko se srečujem s že osivelimi dijaki, me vedno vprašajo, kaj berem, kaj poročam in branje. Poleg teh svojega osnovnega poslanstva, ko smo nekaj še zlagali, kot ste slišali, se posvečam istrske književnosti. Ne vem, nočem biti patetična, ampak ta del Istre je z mojim rojstvom leta 48 postal del Slovenije, oziroma malce kasneje. 52 let pripadal Jugoslaviji. Prej nikoli ni bil del Slovenije. Šolstvo je bilo tako, da so znali samo na reči govoriti. Torej, moja mama, slavistka, je vzgajala na začetku in seveda me naselila.
In zdela se mi je, da moram. Z vsem navdušenjem in znanjem, ki mi ga je dala ljubljanska slovenistika, to predati naprej. Predati ljudem, ki so se navdušili nad književnostjo in onemeli, ko bi morali kaj slovensko reči. Zbuditi v teh ljudeh željo po branju, da o ustvarjanju slovenščini niti ne morem sanjati, se mi zdaj nekaj taka življenjska naloga. Marjan Tomšič je bil tisti, s katerim sva pravzaprav začela. Neko popotovanje zelo dolgo, dolgoletno po Istri, z govorom o Istri, o istrskem jeziku, o istrski književnosti. Veliko se mi zdi, da se je premaknilo, pa bi se moralo še več. Tako, zaključilo se je, kot ste slišali, z enciklopedijo istrsko, kjer je zabeležena vsa istrska slovenska književnost, žal je zaenkrat samo v hrvaščini. Obljubljeno je bilo, da bo tudi v slovenščini. Drugo, kar moram izbrano povedati, sem si zadala, da se bom poskušala obnašati v tem istrskem prostoru kot večinka Slovenka. Tako, kot bi želela, da bi se večinci v Trstu obnašali do slovenske manjšine. Se pravi s spoštovanjem, z vedenjem v njej in tudi s širjenjem tega vedenja med tistimi, ki in to ni dostopno. Bom zelo konkretna, zelo si želim, da bi vsaj naš obalni prostor vedel za slovensko manjšino v Kopru, Izoli in Piranu. Vedel? Za italijanske pisce, ki živijo. Zato sem se posvetila in se še posvečam vsem tem literarnim večerom. Včasih se mi zdi, da sem res že podobna neki potovki, ki skozi nekaj ponuja, ampak obiski so, navdušenje je, vsaj zaenkrat se zdi. In kaj ne vam rečem, spoštovana predsednica, jaz mislim, da ko na obali rečemo slavistično društvo, se ljudje zalesni. Včasih so tudi potem kaj pridružili, zadnje čase malo obljubijo. Ampak kakorkoli, kot sem že danes z Mirom modrovala. Biti slavist, tako zelo nositi samo petletni študij. In od tega, to je kapital. Od tega kapitala sicer ne obogatiš, ampak živiš pa bogato življenje. Zato se vam zahvalim, da ste prepoznali to mojo govorjeno besedo kot enakovredno strokovni, zapisani. Če tako zaključim, kot je kolegica Boža, mogoče, ko bi mi bo ta moč, ki jo še vedno imam, po 8 letih upokojitve pošla, ko bom nehala govoriti, bom morda imela moč pisanja. Želim vam to bogatstvo, ki sem jo nosila. Kot sem rekla, ne boste bogati, ampak živeli boste bogato. V društvu in predsednici pa želim živahne in številne slavistke, slovenistke in slavistke. Tako. Zdaj pa sledi podelitev mlajšim kolegom, tistim, ki šele začenjajo svojo znanstveno in tudi sicer širše strokovno pot. Ja, in če menja tisto, veste, da če je dober učitelj, ga seveda učenec prekaša, boste videli, da jih čaka še težka naloga, ko jim bodo brali obrazložitve mentorjev. Torej, ja. Torej, kar prvi, prvega, torej,
pokličem na oder, to je kolega Dejan Pukšič. No, njegova mentorica bo prebrala obrazložitev, to je pa izredna profesorica dr. Melita Zemljak-Jontes in prihajata iz Maribora, iz Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Lepo pozdravljeni. V veliko veselje in čast mi je, da lahko danes v imenu, jaz moram reči, mentorske ekipe, uradno so mentorja dr. Marjana Krašne in v svojem imenu, torej kot mentorice, prebrati utemeljitev nagrade doktoranta, torej Dejana Pukšiča. Kandidat je leta 2010 na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru zaključil univerzitetni enopredmetni študijski program Slovenski jezik s književnostjo in se na to študijskem letu 2010-2011 na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru vpisal na tretje stopenski študijski program slovenistične študije smer slovenski jezik sinhronija. Rezultate svojega raziskovalnega dela je objavil v dveh izvirnih znanstvenih člankih, v dveh znanstvenih prispevkih na znanstvenih konferencah v tujini. Dejan Pukšič je pripravil in 30.9.2015, torej skoraj da pred letom dni, uspešno zagovarjal doktorsko disertacijo z naslovom Učenje slovenščine kot tujega jezika ob podpori mobilnih naprav s tipnim uporabniškim vmesnikom. Dejan Pukšič je kot podiplomski študent ves čas aktivno sodeloval pri organizaciji več znanstvenih konferenc, tudi torej v soorganizaciji Slavističnega društva Maribor. Doktorska disertacija je izvirno znanstveno delo, s katerim so podane smernice za načrtovanje mobilnih učnih gradiv v primeru učenja slovenščine kot tujega jezika na osnovni stopnji, pa je tudi verificirana njihova didaktična vrednost. Doktorska disertacija obsega 242 strani. Besedilo je členjeno na 8 poglavij, ki združujejo tako teoretični kot empirični del. Doktorska disertacija prinaša spoznanja o sodobnih pristopih k približevanju učenja slovenščine mladi generaciji, ki obvlada informacijsko-komunikacijsko tehnologijo in ji omogoča, da s pomočjo mobilne tehnologije premagajo prve zapreke pri učenju jezika. Doktorska disertacija prinaša dragocen pregled iz oblikovanja mobilnega učenja od začetnih idej do dobro izdelanih tehnik in metodologij. Dejan Pukšič je pripravljal mobilna učna gradiva in načrtoval njihovo uporabo v praksi kot mobilno učenje več let. S tem delom je olajšal delo drugim razvijalcem mobilnih učnih gradiv, vsebinsko pa je delo pripravljeno tudi na morebitne izboljšave in zastavitev novih ciljev z uporabo že obstoječega ali novega gradiva za različne ravni oblikovanja, obvladovanja tujega, torej v našem konkretnem primeru slovenskega jezika. Metodološko temelji raziskava obvladovanja osvojenega znanja slovenskega jezika kot tujega jezika na široko zasnovanem pregledu dosedanjih raziskav uporabe mobilnih aplikacij v poučevanju ter na jezikoslovno podprtem programu izvajanja poučevanja jezika, torej slovenščine, kot tujega jezika po programu SEJO in po programih jezikovnih tečajev, intenzivnih tečajev učenja jezika, torej EJC. Konkretizirano je po izbranem učbeniškem gradivu s 4 ponavljalnimi lekcijami ter z razdelkom za utrjevanje in preizkus pridobljenega znanja. Raziskava je bila izvedena v 2 zaporednih fazah, realiziranih v 2 zaporednih izvedbah tečaja EIC. Empirična raziskava je potrdila domneve in nesla nekatera nova spoznanja. Študenti eksperimentalne skupine so mobilno učenje, torej učenje z aplikacijo BlaBla označili kot učinkovito in dosegali boljše rezultate pri merjenih nalogah. Učenje se v okviru zastavljenih ciljev doktorski disertaciji potrjuje kot perspektivna oblika poučevanja
oziroma tudi učenja tujih jezikov, torej tudi slovenščine. Njena ključna prednost je, da lahko način učenja ter vsebine prilagajamo in spreminjamo učenje ravno ob pravem času in na učenje na zahtevo, torej kjerkoli in kadarkoli. Vsekakor je doktorska disertacija Dejana Pukšiča izjemno delo, ki napoveduje smele spremembe tudi v poučevanju in učenju slovenskega jezika, jaz bi rekla vsaj kot tujega jezika. V imenu mentorske ekipe mi iskreno čestitam. Ki je prišlo nekako v zadnjem trenutku. Če pogledam po vas, po občinstvu, namreč vidim, da mobilni trendi upadajo. Nihče od vas namreč ne preganja Pokemonov. Priznati moram, da ime, ki je zapisano v tem priznanju, da ni samo moje. Tukaj zraven so tudi imena vseh štirih mojih najbližjih in pa seveda imeni mojih dveh mentorjev, doktorice Melite Zemljak-Jontes in doktorja Marjana Krašne. Zato tokrat, oziroma tudi tokrat, ne zadnjič, najlepša hvala za vso pomoč in podporo. Hvala. Ja, naslednja nagrajenka je Maja Oražen in obrazložitev za njo bo brala kolegica Boža Krakar. Maja Šegljanič Oražem je napisala disertacijo z naslovom Vloga obdobja pripravništva pri pridobivanju kompetenc za poučevanje slovenščine. To pomeni, da jo je zanimalo, kakšne možnosti imajo za svoje strokovno dograjevanje pripravniki, že diplomirani učitelji, ki se pač podajajo na to pot po šolah. Predno si je začela odgovarjati na to vprašanje, pa se je soočila z dejstvom, da pravzaprav še ni nekega celostnega kataloga ali izdelanega nabora vseh zahtev, ki naj bi jih izpolnjevali učitelji slovenščine za kakovostno delo. Torej, je morala pred tem razvrstiti, narediti taksonomijo vseh kompetenc, tako kot sem jaz o tem pisala in sem jim rekla vrste usposobljenosti za poučevanje slovenščine. In kako je te kompetence razdelila? Najprej na strokovne, in sicer na literarno, strokovno in jezikoslovno, na splošno pedagoška znanja, na specialno didaktično usposobljenost za poučevanje jezika in književnosti, ter na usposobljenost za razvijanje ključnih zmožnosti pri učencih. Ko se pravi teh čezpredmetnih, uresničevanje nekih čezpredmetnih ciljev. Vse te štiri vrste je na to podrobneje klasificirala po dejavnostih in te dejavnosti definirala, opisala in sestavila v neke vrste katalog, taksonomijo. Potem se je pa lotila preverjanja, kako to izgleda v obdobju pripravništva, kaj od tega učitelji v tem času pridobijo. Ugotovila je namreč, da literatura oziroma predpisi, ki pripravništva urejajo, tega predmetno specifičnega področja, to se pravi za poučevanje posameznih predmetov, ne urejajo. Podajajo samo neke pedagoške in organizacijske parametre, ki na jih pač učitelj pridobi v času pripravništva. Torej, pregledala je, kako se s tem zdaj, kaj se s tem dogaja
pri pripravništvu učiteljev slovenščine. Naredila je empirično raziskavo s pomočjo vprašalnika med pripravniki in med njihovimi mentori. In je dobila nekaj takih rezultatov, ki so lahko kar uporabni tudi kasneje za prakso. Naprimer to, da so pripravniki več pozornosti posvečali v okviru specialne didaktične kompetence, več pozornosti posvečali nižjim dejavnostim učencev, kakor pa višjim. Torej, da so bili bolj pozorni na dejavnosti, kaj bi rekla, prepoznavanja, kakor pa na dejavnosti sinteze, vrednotenja in metarefleksije. Da so recimo pri poučevanju sporazumevalne zmožnosti bili premalo pozorni na povezovanje pouka jezika in literature. Da so pri razvijanju kulturne zavesti, naprimer v 20% samo spodbujali nastajanje osebne knjižnice učencev. Ali recimo, da so v okviru teh socialnih zmožnosti najmanj pozornosti posvečali razvijanju nacionalne zavesti. No, hkrati so pripravniki menili, da vse, kar so počeli, so pravzaprav počeli na lastno pobudo, ne toliko na pobudo mentorja. Nasprotno pa so mentori odgovarjali, da so večino teh dejavnosti pri pripravnikih spodbudili oni. Torej, kadar zrcalno anketiramo, to se večkrat zgodi, učitelje in učence, so rezultati lahko dostkrat navzkrižni. Skratka, to se je zdaj spet potrdilo. Vendar pa so pripravniki mentorje hvalili. Čeprav bolj v tem nekem holističnem smislu moralne podpore, kakor pa pri prav specifičnem razvijanju teh predmetno-specifičnih kompetenc. Zato je avtorica mnenja, da sta potrebna program pripravništva, kjer mora biti vsebovano tudi to razvijanje predmetno-specifičnih kompetenc in nek enovit priročnik za usposabljanje pripravnikov učiteljev slovenščine. Predlaga tudi konkretne vzorce, kako naj bi ti dve gradivi izgledali. Gre za izvirno znanstveno delo, ki učinkovito odgovarja na izhodiščna vprašanja, nudi vpogled v aktualno prakso in smernice za nadaljnje ravnanje, hkrati pa vsebuje tudi presežke. Za najpomembnejši presežek lahko označimo celosten katalog profesionalnih kompetenc učiteljev, ki bi moral postati vademekum za vse, ki se ukvarjamo s samoizobraževanjem in raziskovanjem dela učiteljev slovenščine na vseh stopnjah. Torej neka didaktika v malem. Zato je Maja Šebjanič Oražem prav gotovo upravičena do priznanja Slavističnega društva Slovenije in ji iskreno čestitam. Tudi z moje strani. Iskrena hvala prvi vrsti gospe mentorici, redni profesorici dr. Boži Krakar Vogel za to nepričakovano predlaganje, za nagrado. Hvala lepo tudi Slavističnemu društvu, ki me je izbralo za tako častno priznanje. Moja pot strokovna, tudi znanstvena, je še sicer kratka. Obljubljam, da boste še slišali o meni, da bom še poskušala prispevati vam v prakso in tudi na fakultete uporabna znanja, da bomo skušali res sodelovati na tej ravni, kakor tudi sama mentorica ves čas počne. Hvala.
Hvala lepa in lep večer. Imamo sedaj sicer za nagrajenko, mlado nagrajenko, Bredo Marušič. Obrazložitev za njo bo prebrala kolegica Mateja Pezdirc-Bartol. Hvala lepa. Pozdravljeni. Bila sem mentorica Brede Marušič. Naloga je nastala v somentorstvu profesorice Alojze Zupan-Sosič. Veliko veselje mi je, da je ta naloga nastala, da je tako kvalitetna, kot je. Tudi zato, ker nagrajenka prihaja iz šolskih vrst, to pomeni, da najprej velik del dneva preživi v razredu, potem vsi, ki delamo v pedagoškem poklicu, vemo, da raziskovalno delo je vedno bolj prenešeno tudi v naš prosti čas. Tako da je naloga večinoma nastala v prostem času, zato se mi zdi ta dosežek res še toliko bolj pomemben in vreden nagrade. Zdaj pa še utemeljitev. Breda Marušič v svoji disertaciji Dramatizacija sodobnega slovenskega romana raziskuje dramatizacijo v smislu transformacije le dramskega besedila v dramsko obliko. Disertacija obsega 362 strani in je vsebinsko smiselno razdeljena v tri dele. Avtorica pojem dramatizacija opredeli v odnosu do sorodnih izrazov, kot so adaptacija, priredba, ugledališčenje, kot tudi skozi zgodovinsko perspektivo pojavljanja dramatizacij v slovenskih gledališčih in znotraj ter zunaj literarnih razlogih zanje. Sledi analiza 12 sodobnih slovenskih romanov, ki so bili uprizorjeni v slovenskih gledališčih med leti 1971 in 2010. Avtoričine analize prepričljivo pokažejo različne oblike transformacij naratoloških elementov v uprizoritveni tekst in zatem v konkretno uprizoritev, na podlagi katerih v sklepnem delu izdela tipologijo dramatizacij, in sicer dramatizacije ilustracije, dramatizacije z izrazitejšim avtorskim pristopom ter avtonomni gledališki teksti po sodobnih slovenskih romanih. Celotna raziskava je vpeta v kontekst razvoja slovenske in tudi evropske dramatike in gledališča ter dokazuje avtoričino široko razgledanost po strokovni literaturi ter literarni in gledališki umetnosti. Disertacija je povsem novo, inovativno in samostojno delo, saj je prvo celovito delo z tega področja v slovenskem prostoru, ki vzpostavlja teoretski aparat in metodološki model za analizo dramatizacije, pri čemer presega klasično primerjalno metodo in koncept zvestobe ter sledi najnovejšim spoznanjem različnih znanstvenih disciplin. Raziskava zapolnjuje veliko vrzel, tako znotraj literarne vede, kot tudi uprizoritvenih študijev. Ker so dramatizacije izjemno priljubljene znotraj sodobnega gledališča, bodo avtoričina spoznanja veliko pomoč tako študentom kot učiteljem, saj so ugotovitve uporabne tudi v praksi pri analizi konkretnih uprizoritev. Disertacija pa je nedvomno tudi temeljno znanstveno delo za strokovnjake z področja literarne vede, gledališke režiserje, dramaturge in nenazadnje tudi avtorje, ki se ukvarjajo s pisanjem dramatizacij. Samo želiti si je, da bo disertacija čim prej dostopna tudi širši javnosti v obliki knjižne izdaje. Čestitam. Perspektivna, sem pa morda zgled, kako se je treba nenehno izobraževati. Pisanje doktorske disertacije mi je bilo veliko veselje, v veliko užitek. Saj sem se ukvarjala z dvema področjema, ki jo imam v življenju najraje. To sta književnost in pa gledališče.
Da pa je disertacija takšna, kot je, in kot je bilo zdaj povedano, dobra, se moram zahvaliti obema mentoricama. Predvsem svoji mentorici, doktorici Mateji Pezdirc-Bartol, ki je zelo, zelo skrbno spremljala nastajanje te naloge, in pa seveda tudi so mentorici, doktorici Alojzi Izogan-Sosič. Še enkrat hvala. Ampak zaključila bi pa z malce grenkim priokusom, in sicer biti doktorica na gimnaziji je sicer lepo, mnogi kolegi to cenijo, tudi znanje, ki sem ga pridobila, lahko zelo, zelo uporabljam. Druga stvar so pa pravilniki in ministrstvo. Namreč znanstveni članki, pisani v slovenščini, so povsem razvrednoteni. Enako je tudi doktorska disertacija v slovenščini zelo, zelo razvrednotena. Ravno danes, preden sem šla na pot, sem v Mladini slučajno pogledala članek, ampak intervju, nisem ga pa uspela prebrati, in prebrala sem, doktorat v slovenščini ima 5 bralcev, potencijalnih bralcev, doktorat v tujem jeziku jih ima zelo, zelo veliko. In jaz mislim, da bomo imeli še veliko dela tudi mi v slavističnem društvu, v svojem boju za položaj slovenščine, naše književnosti in tako naprej. In zato mi je to priznanje, ki sem ga danes dobila, še toliko več pomeni. Hvala. Kolegici Marušič, tudi za to zadnjo misel. Ja, očitno na ministrstvih znajo še slabo slovensko, tujih jezikov pa se šele učijo. Tako da v bistvu so v eni taki trenutnem stanju, bom rekla, umestnem stanju. Torej, gre pa za to, da dejansko se vam še enkrat lepo vsem prisotnim zahvaljujem, da ste si vzeli čas, da ste prišli počastiti tudi nagrajence. Posebej se zahvaljujem kolegom, pa brez zamere kolegom z Ljubljane, ampak posebej se zahvaljujem kolegom iz Kopra, jih tam vidim, iz Maribora, ki so si res vzeli čas in so prišli tako daleč, da lahko zdaj skupaj proslavimo in da so počakali tudi ves ta čas, da smo lahko tudi proslavili. Zdaj pa, da veste, narejeno mora držati in se naprej razvraščati, zato dovolite, da vse skupaj malo zalijemo in oplemenitimo in vas vabim v sosednji prostor. Hvala lepa. Isto, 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 isto